bomo imeli delavnico Tresite stresa, tako da danes bo z nami Nadja Daboa-Hijeva, diplomirana psihologinja in tudi študentka magisterskega programa Fakultete za psihologijo v Mariboru, članica Združenja psihologov Slovenije in tudi coaching združenja, tako da verjamem, da bomo vsi uživali danes, pa odnesli veliko dobrega pa uporabnega. Hvala lepa za dobre besede. Zdaj pa bomo imeli, ste videli, na kak način sem si zapomnila vaša imena. In to dobra vaja tudi za možgani. Fora je v tem, da moremo potem ponoviti. Če jaz začnem, govorim, sem Nadja, imam rada psihologijo, potem pa Sonja recimo reče, Nadja ima rada psihologijo, sem Sonja, imam rada se obleči recimo lepo. Marija pa pove, Nadja ima rada psihologijo, Sonja ima rada modu, jaz pa sem Marija, imam rada to. Ja, in zdaj to tako zanimivo, da lahko prvo malo se spoznamo, drugo pa malo naši možgani se začnejo zjutraj delati. Boljš kot kava, verjamte mi. No, sem Nadja, me zanima psihologija. Sem Sonja. Torej, zdaj smo se malo spoznali in lahko govorimo zdaj o stresu. Ne bomo govorili znanstveni neki besedi, samo čisto s prostimi besedami. Stres je odziv našega telesa na dražljaj. Torej, nekaj se dogaja, stres pa je odziv našega telesa. V preteklosti stres je bil tak, da recimo neki živali za nami so se gnali in človeka je ali moraš živali ubiti ali moraš teči. Torej, dve funkcije. In stres nam drugače pomaga, ker on akumulira vse življenjske sposobnosti za to, da mi lahko ali hitro bežimo, ali močno udarimo. In lahko se zdaj predstavimo, kako je to težko, če zdaj ne moremo tistega šefa, kdo na nas kriči, niti udariti, niti teči, hitro. Zato moramo na nek način razumeti svoje čustva, obvladati njimi in se spoprijemati s stresom, ker drugače lahko si dobimo veliko problemov. Vam povem eno zgodbo. Veliko let nazaj sem delala na kafedri psihologije v eni univerzi. In ena je bila direktorica, veste, so obstajajo take ljudi, ki če vidijo, da si po statusu niže, oni pa probajo te pišti na nek način pokazati, da oni so višji. Ja, in ona je bila tako, grdo se obnašala in nisem mogla nič ni povedati. Še zdaj, ko govorim, tako do grla pride. Ampak grlo to pa ni slučajno, ker meni je začel kašelj. Vsakič, ko ona je prišla noter, nisem bila bolana, nisem mogla nehati kašljati. Torej, grlo, da želimo, si želimo nekaj povedati, torej, ne vem, ugriznila bi jo, ampak ne morem. In zato kašelj me je kot dušil. Ona gre ven, mir, nimam nič kašlja, potem pa sem pustila ta službo in vse je bilo v redu. Samo tako zanimivo, kako naše telo se odzove na take stvari. Zato pa moramo razumeti, kaj se zdaj z mano dogaja. Tudi zelo pomembno, kako mi gledamo na različne situacije. Mi včasih, ko vidimo, da se nekaj dogaja z nami, seveda dobimo veliko različnih emocij. Mogoče poznate ta ljudi, da s take muhice naredijo slona. In zato sem vam pripravila tako slikico, dve slikice. Kaj pa vi tu zdaj vidite? Bom vam pokazala, ali vidimo mlado žensko ali vidimo starejšo gospo. Starejšo. Mlado ali starejšo? Koga vidite? Hitro. Mlajšo. Dobro, to pa zdaj je tako zanimiva situacija, ker slika je ena, samo odvisno od tega, na kakih linijah se koncentriramo, vzamemo si pozornost, to pa vidimo prvo. Potem pa seveda, če gledamo, ja, pa lahko še ta, pa ta. Tudi tak je s stresom. Če na prvi pogled pogledamo, joj, se je porušilo, po drugi strani pa ni bilo tako hudo. Tudi še druga slikica. Ta je še bolj zanimivo, samo hitro. Koliko ljudi tukaj vidimo? 2, 4, 5. Torej, lejte, to je tudi zanimivo, ko gledamo kakšne življenjske situacije ali ko nekdo nam pove svoje mnenje o čemer. Ker govorimo ob isti slike, samo en vidi eno, drugi vidi drugo in vsak ima prav. Ker če mi pogledamo samo na dva obraza, vidimo dva obraza. Če potem opazimo še tu nekdo stoji, kao
kot človek, ampak po drugi strani to je kot uho od človeka. Tudi glede stresa. Lahko si poglobimo v situaciji in razmišljamo, kaj se zdaj dogaja. Vi imate za domov, sem vam pripravila, taki mini rokovnik, tabela, ki pokaže, na kak način si lahko spoprijemamo z različnimi situacijami. Torej, če nekaj v življenju bo se zgodilo, kdaj? To pa zdaj ne bomo nič pisali, samo razložim, kako to moramo delati s tem. Prvo, nas se zakrči in lahko bomo šokirani, če neki veliki stres. Lahko se malo napišemo, kot neka taka samopomoč. Prvo, situacija, kaj se zgodilo. Tukaj v primeru imamo kot pri prodaji zavarovalne police, moja stranka ostro zavrnilo. Recimo en gospod, tak piše, da nekaj se je zgodilo in njemu zdaj je težko. Kakšne negativni misli on ima? Joj, nikoli mi ne bo uspelo prodati nobene zavarovalne police. Ne bo mi uspelo uresničiti mesečnega plana. Potem emocije, čustva. Kakšne čustva zdaj ima? Jeza, žalost, obup, nervoza. Ampak to je tudi vprašanje. Ali mi sploh poznamo svoje telo tako dobro, da lahko napišemo to pa je jeza, to pa to, to pa to, to pa to, to pa žalost, ali nekaj je kot neki miks. Zato moramo začeti vsak dan probati kot neka čuječnost, zdaj v trenutku. Čuječnost to je občutek sebe v trenutku, ono opazovanje sebe in kaj se dogaja. Ker drugače stres je ponavadi ne v tistem trenutku, ali v preteklosti, ali v prihodnosti. Torej, ali imamo anksioznost, kaj se bo zgodilo, glede tega, kakšno situacijo zdaj imamo, ali razmišljamo o preteklosti, obžalujemo, kaj takrat se zgodilo. Ker v tistem trenutku nič se ne dogaja. Enkrat sem bila pri eni psihologini kot asistentka in sem poslušam, to je bilo za me kot za začetnico ful težko, stranka joče, psihologinja pa sedi taka, o čem zdaj jočeš? O tem, o tem, o tem. Zdaj nekdo te prizadil, ravno zdaj, v tistem trenutku, o čem jočeš ravno zdaj? Kaj se je zgodilo ravno zdaj? Ona pa tak, nič, jočemo o preteklosti. In torej, ko mi se vrnimo nazaj v tisti trenutek, v tako pozornost do se, mi razumemo veliko več, da ravno zdaj nič se ne dogaja. Tudi budisti pogovarjajo, da če mi nekaj obžalujemo, ali smo v stresu, ali smo v anksioznosti, to ali bodočnost, ali preteklost. V tistem trenutku ponavadi nič se ne dogaja, ravno zdaj. In zato moramo razumeti svoje čustva. Kaj je zdaj? Jeza, žalost, obup. In pogosto se vrnimo v tisto čuječnost in probamo opazovati. Jutre se zbudite, kavi so pijete, kako jaz se počutim sploh? Kako sem? Ker nas pogosto noben ne vpraša, kak si ti? Si ok? Torej, občutke v telesu. Kake občutke v telesu? Ok, prvo je čustva, drugo pa občutke. Slabost, neka on se piše, nelagodje, strah, trema, povišanje srčnega utripa, zvišanje krvnega pritiska. In kak je razumski odgovor na to? Torej, taka je situacija, ga zavrnila stranka grdo, mogoče nekaj slabega rekla. Stranka pa je mogoče imela slab dan. In mogoče že potem sedi in obžaluje, juj, zakaj sem to rekel? Okay. Ampak to je naša odgovornost. Mi ne moremo vplivati na to, kar se dogaja zunaj, ampak mi lahko vplivamo na to, kako se reagiramo na različne situacije. In to je naša odgovornost. Ali jaz bom zdaj padla v depresijo, bom jokala, bom vse tako naredila, ali jaz bom probala najti neki konstruktiv in razumski odgovor. Tukaj je primer. Mi je že uspelo prodati police, torej to je bilo, se zgodilo včasih. Vedno so obdobja, ko prodam in ko mi ne uspe prodati ničesar. Torej, to je neki cikl. Razumski odgovor, ja. Včasih, če nam prijatelj pravi, da vse se zgodilo nekaj slabega, mi pa poslušamo in ja, pa nič, boš to pa to naredil, vse ok. Zakaj? Nam je tak veliko lažje pomagati in svetovati komu drugemu, sebi pa Zato, ker mi smo emocionalno vključeni, čustveno smo vključeni in zato je težko. In zdaj on je pisal tisti gospod, manj stresa, žalosti, jeze, obupa, ker on sam si odgovoril, da ja, ok, jaz pa imam ta tesnobo zdaj, ampak
že mi je uspelo prodati, mi je uspelo ni prodati, svet ni je porušil tega. Zato tole za vas je zelo pomembna samopomoč. Ko včasih, kaj se zgodi, ne boste imeli kakega psihologa zraven, ali prijatelja, ali koga, probajte si napisati. Torej, ko mi imamo neki kot, ko rabimo, imamo radi kvačkanje, neko to, nitke svezani skupaj, in probamo malo razložiti, kaj je, in že takoj potem vidimo in nam je laže, še bolj lahko kaki vzorec ali kaj koristnega z tega naredimo. A ste kdaj videli film Polijana? Ne. To je zgodba o Beni Punčki. Ona je, ni imela družine, imela samo tetu. Ker nekaj se je zgodilo z njeno družino in je prišla k teti živeti, nekaj je bila stara okoli 8 let. In je imela navado vedno in povsod najti nekaj, čemu se lahko veseliš. Kaj te lahko usreči? Torej, ok, ona je preselila k teti, teta je bila taka hladna, da nič me ne dotikaj in dala njej sobu najslabšu v hiši. Ona pa je prišla, o, pa hvala Bogu, da imam tetu, vsaj tako. Drugo, taka soba je slaba, o, pa hvala, imam sobo, imam še postelj. Ja, taka skromna postelj, ampak imam postelj, ne rabim spati na tleh. In včasih odvisno od tega, s čim to primerjamo. Ko sem se preselila v Slovenijo, Slovenci vprašajo, zakaj pa Slovenija? Sporečem, pa to je najboljša država na svetu. Res? Odvisno od tega, s čim pa primerjaš. Ko gledam, ne vem, medicina, kak se urejeno, zavarovanje, pa to, pa to, pa ne, pa kaj. V Ameriki zavarovanje $400 na mesec, pri nas pa 35-50. Torej, to je prvo dobro. Drugo, zdravniki pa imaš vrsto, ampak če boš, Bog ne daj, da čekaj bo se zgodilo nujnega, tebe bodo rešili. Ne boš na cesti ležal pa čakal 2 leti na napotnicu, torej... Vse lahko vidimo v primerjavi. In tisti film vam ga zelo svetujem pogledati. Če je mogoče s slovenskimi podnapisi ali mogoče knjiga kaka Polijana. Bom še poslala potem link. Ja. To je ful. Na koncu ona je umrla. Samo taka malo žalostna zgodba, ampak po drugi strani ona je tako veliko dobrote naredila tekom vsega filma, da on je tak energetsko. Samo spomnim tisti celi film, da ona je prišla na obisk k eni gospe in gospa je bila ležeča in ni mogla vstati. Ona pa, o, s česa pa lahko se veselite. Ona pa, pa kak se veselim, ležim. Ona, ne rabite v službu hoditi. Ja, ja, ja. Seveda sem vam obljubila, da mi bomo imeli samo tak lahkotno verzijo naše lekcije, ali če mogoče, če si želite, lahko poveste mogoče na kak način, kake vzroke včasih, če želite, imate od stresa, naprimer, kaj pri vašem življenju, kaj povzroči stres, recimo otroci motijo ali kaj, kot neki sklep o tem mali diskusiji, ki smo jo imeli, da mi ne moremo vplivati na to, kar se dogaja, na prodajalko, še na koga, ampak lahko vplivamo na svojo, na svojo reakcijo, na svoj odziv. In tukaj je neke, so neke stvari, ki je, mi lahko na neki vplivamo, na druge pa ne moremo vplivati. In recimo, ko je bil poplave, takrat iste grozne v Sloveniji, nisem nič rekla kot... groza, nisem pogovarjala o tem, ker je res groza. Samo sem šla in neki denar poslala na Rdeči križ, torej to kar lahko. Od tega, da jaz bom samo govorila, nič ne bo se spremenilo. Ali lahko greš z lopato, pomagati ljudem, nekaj narediš, samo pogovarjati, pa ne bom mogla to spremeniti, to, kar že se zgodilo, recimo. In je zelo dober pregovor, sem se ga zabeležila, 100% ga poznate. O Bog, daj mi moč, da sprejmem tisto, česar ne morem spremeniti. Daj mi pogum, da spremenim tisto, kar lahko spremenim. In daj mi modrost, da razlikujem to dvoje. In zato sem naredila tudi tak primer, ker zdaj veliko delam z otroci, z najstniki, z ocenami, boste zdaj spomnili šolo. Torej, kako lahko, kot glede Slovenije, odvisno od tega, s čim se lahko primerjaš tiste stvari. Naprimer, se zgodila neka situacija, ste se pripravljali na neki izpit. Prej ste imeli 3. Zdaj in ste si zamislili, da bom zdaj se tako potrudil in bom dobil 5. Ste dobili 4.
Po eni strani lahko govorimo groza, je slabo, torej gledamo, vidimo samo dva. Ampak po drugi strani, če si primerjamo, ne s tim, če primerjamo tisti rezultat, ne s tim, kar smo si zamislili, naprimer petko, ampak smo dobili štiri, ampak s tem, kar je bilo, torej sabo v preteklosti, torej je bilo tri, postalo štiri, super si. In to pa zdaj vidimo druge ljudi, drugo situacijo. In vedno se tudi to imate na drugi strani, da pogled na situacijo, torej doma, ko boste, recimo, kdaj kakšni stiski imeli, še upam, da ne boste nikoli to ponudili, ampak vseeno, da ne boste to potrebovali. Razmislite od različnih situacij. Včasih, če primerjamo sebe s ne vem, nekim, kdo je bolj uspešen v naši domišljiji in z naše strani, ker mi recimo to cenimo in nam to všeč in mi vidimo, nekdo to ima in mislimo, jaz pa tega ne imam, slabo je. Ampak, če pa primerimo sebe z drugimi ljudmi, kateri nimajo tega vsega, kar mi imamo, mislimo pa je, ok, hvala Bogu, da to imam, torej vse dobro. In zato moramo vedno, to pa poniža stres. Recimo nekaj se je zgodilo, ok, z ene strani slabo izgledal, ampak z druge strani je kar normalno. Ali imate kakšna vprašanja glede tega, tiste primerjave? Tak se mi zdi pri otroka. Tudi, da zdaj pridemo do tiste vaje, ker to je demonstracija, to ni voda zame v taki konstrukciji. Zdaj pa... Samo mali taki opozorila, kaj lahko vpliva na vaš stres in na napetost. Če včasih imamo tako glavo, da moram to narediti in pozabimo nekaj, dobro, da napišemo seznam vsega, kaj moramo narediti. Neki taki v angleščini pravijo to-do list, v slovenščini kot seznam, kaj narediti, kaj moram narediti. Torej, zakaj mi to naredimo? Da splošno, v kratkoročno, dolgoročno, zato da sprostimo možgani, zato da ne držimo to v kratkoročnem spominu. In potem lažje postane, kot nisem nič naredil, samo napisal. Samo to je postalo del papirja, ni več del možganov. In zato to je ful pomaga. Če včasih ste taka glava, napišite to in pomagajte se s tim. Napišeš, pa se zapomniš, če pa ne napišeš, pa se ne zapomniš. Tako. Tudi to, ampak to potem še ne gre v tistem kratkoročnem spominu. Ja, zato pa lahko imamo tudi sliko tistega lista, ker ni možno, da bi in tam, in tam. Ali drugo še, ali znamo reči ne. Ker včasih stres povzročajo tiste ljudi ali situacije, ki mi ne bi želeli s tem se spoprijemati, ampak se zgodi. In če znamo reči ne, to nam ful pomaga, manj stresa dobimo v življenju. To o tem cela lekcija mora biti, ampak zdaj samo ena stvar. Če vi komu rečete ne, drugi človek pa se razjezi na vas ali bo žalosten, prizadet. Lahko razmislimo samo o tem, da ali ste imeli namen, da boste njega prizadeli s tem odgovorom. Ne. Torej, to, če on je prizadet, to ni vaša odgovornost. To je res, ampak s tem živeti je težko, ker mi smo ponavadi empatični ljudi in ne bi želeli koga prizadeti. Po drugi strani, zakaj nam včasih težko komu reči ne? Zato, ker mi si predstavljamo, da če bi meni v tisti situaciji so rekli ne, jaz bi čutil to pa to pa to in mi ne želimo drugemu, da on to čuti, ampak mi ne vemo, ali on sploh lahko to čuti ali ne, ker on je drug človek s drugimi vzorci in on mogoče tega sploh ne misli. In zato mi moramo prevzeti odgovornost za svoje čustva, za svoje življenje nase, ampak to je tema. Samo teoretično sem vam zdaj povedala, da to ni vaša odgovornost, če ste povedali ne, drugi pa se postal žalosten ali prizadet. To je njegova stvar. Kako se pomirimo, če smo v stiskih? Ena izmed vaj, da jih je veliko, smo veliko, na faksu tudi sodelujemo z medicinsko fakulteto, da vidimo, kako stres na naše telo vpliva. In tako zanimivo gledati, da tukaj imamo mišce, tudi tisti med lopaticami, kot oklep želve. In tukaj včasih, če opazite, nekateri ljudi sploh tako hodijo, ja,
To pa je od strahu. Mogoče ni zdaj, a neki kronični, neko vedno v stresu, kronični stres. In zato si moramo, če mi si pomagamo s telom, da probamo gor dati naši ramena nazaj in dol. In to nam bo, ko spomnimo, in to nam bo pomagalo korak za korakom si malo, se malo sprostiti tukaj. Tudi naredimo napeto naše ramena, gor, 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 sprostimo. In to tudi pomaga tisti oklep želve malo sprostiti. In se bomo počutili takže bolj pogumno, normalno. In zdaj še ena vaja iz joge, ampak ful lepa, prijetna, ne rabimo ležati. 4, 4, 4. Naredimo na, štiri, na račun 4 vdih, torej vdihamo 1, 2, 3, 4, se zadržimo 1, 2, 3, 4, izdih 1, 2, 3, 4, pauza 1, 2, 3, 4, spet. In si pomagamo na tak način se pomiri. Če 10-krat bomo naredili to 4, 4, 4, kadilci, zakaj se pogosto pomirjujejo, ker oni naredijo ta vajo? Izdih, vdih, pauza, izdih. Ne kadimo, ampak vdih, pauza, izdih, pauza. 4, 4, 4, vedno pomaga. In potem... Bolj vizualno, to je dihanje v kvadratu, pravi? Ja, ja. Pogosto se probajte vprašati, kako sem sedaj. Ker včasih, recimo, gre voznik po cesti in nekdo njemu bim, bim. Če voznik je pomirjen, ok, bim, bim, malo desno se zavije, idi. Če nekdo je notri že napet in njemu bim, bim, ah ti bim, bim, zakaj ti mi to bim, bim? Ja, nekaj, zakaj, ta... ja, zakaj je taka različna reakcija? Ker če mi pogosto imamo situacije, ko smo pri stresu, ampak ne moremo, nimamo možnosti to izraziti, kot kričati ali nekaj narediti, kot pogovarjati s kim, povedati svoj stres, to pa potem, ko pride situacija, ki je kot varna za izraz svoje jeze, mi pa kar eksplodiramo. In zato včasih, če ženska možu, recimo, nič ne pove, kaj je ni všeč to, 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 potem pa on je čisto zapr vrata, čak, malo na glas. On bo poslušal vse. Torej, to zaradi česa? Zaradi tiste napetosti. Zato bolj pogosto probajte se vprašati, kaj se zdaj z mano dogaja? Ali sem v redu? Mogoče imam kako jezu ali še nekaj, kak bi to izražal? Mogoče na kaki tek, mogoče na ples. Probajmo s telesom to vse izraziti. Imamo kozarec, to je naše življenje. Čisto, vse dobro, smo kot otročki, vse pri nas ok. Zdaj pa, to je stres. Je prišel grozni stres. In zdaj naše življenje naredil slabim. Kaj pa moramo narediti? Zato, da postanemo spet čisti kot otrok. Spijemo. To pa čist po štajersko, ampak... Kak pa mislite, kake ideje? Kako si lahko pomagamo? Nekaj stran zlijemo in nekaj stran zlijemo. Samo kozarce bo še vedno. Čistimo ga počasi, ne? Tak, pa dolijemo čisto vodo. Dolijemo čisto, tak? Tak odliti. Še več. No, še več, dobro. Življenje ne moreš stran biti naenkrat. Ok, no, recimo pustimo zdaj tak, da ne bomo tu naredili kake. Tukaj pa imamo čisto vodo. Kaj pa mislite, kaj simbolizira čista voda? Tukaj, če jo bomo dali dol. Sproščenost. Misli, čiste misli. Sproščenost. Brez stresa. Torej, mi nalijemo. Prvo, kar ste rekli, in prav ste rekli, da prvo moramo malo nekaj odliti, zato, kot se sprostimo, probamo na nek način tisti negativ dati stran, to, kar nas draži. In potem dolijemo belo, čisto. Čiste misli. Čiste misli, to, kar nas osrečuje, to, kar nam pomaga, to, kar nas veseli, to, kar imamo radi, naše hobi, to, kar ste danes prišli sem, v dobri družbi. In vsi so zapomnili vaše ime in hobi, vsaj. No. Skoraj, ja.
In vidite, kak lepo, skoraj čisto, vode nisem imela več, ampak skoraj čisto. Torej, seveda, drugače naša izkušnja, nekateri pravijo, joj, bi želel svoj spomin odrezati, da ne spomnim tistega slabega trenutka. Ampak naši spomini, to smo mi. To smo mi, mi moramo samo to predelati, ampak to je naša izkušnja. Če mu odrežemo spomin, nas ni več. To je žalostno, ampak po drugi strani smo skoraj očistili. Torej, moramo bolj pogosto se skoncentrirati na tem, kar nas osrečuje in delati veliko več dobrega zase. Smo skoraj končali, imam zdaj samo postscriptum. Socialna omrežja, veliko televizij, novic, vsega, to je beli šum. Neki tak, vse, kar je kot nas vzame od sebe. Nismo več v stiku s sabo. Zato pa probamo to omejevati. Mogoče ni tako grozno in kategorično, ampak malo manj. In več časa biti s seboj v stiku z realnimi ljudmi, s pogovorom, s prijetnimi ljudmi. Da damo si tisto belo vodo. In se ne koncentriramo na tem, kar mi ne moremo spremeniti. In končamo s lepim pregovorom. O Bog, daj mi moč, da sprejmem tisto, vem, da sem že ga brala, česar ne morem spremeniti. Daj mi pogum, da spremenim tisto, kar lahko spremenim, in daj mi modrost, da razlikujem to dvoje. Najlepša hvala vam za udeleženje tiste delavnice, za vaše zaupanje. Hvala vam!